Danes bova naredila challenge, pojedi 10.000 kalorij v 24 urah. To se mogoče na prvi pogled zdi izjemno preprosto, ampak dajmo eno primerjavo. Big Mac iz McDonald'sa ima približno nekje 500 kalorij. Če bi jedla samo Big Mac-e, bi jih mogla pojesti nekje 20 na dan, to pa več ni tako preprosto. No, v glavnem, človek naj bi imel 5 obrokov, zajtrk, kosilo, večerjo in 2 malici. Midva bova začela pri svojem zajtrku, šla bova v McDonald's, ostale obroke bova imela nekje drugje. McDonald's ima na njihovi spletni strani možnost seštevanja kalorij. In če imava 5 obrokov, torej vsak obrok mora imeti 2000 kalorij. Bova šla, bova kliknila zajtrk, bova dodala Egg McMuffin, ki ima približno nekje 300 kalorij. Ok, smo že malce bližje 2000, ampak še vedno bolj kot ne oddaljeni. Kaj še dodamo drugega? Ja, glede na to, da je zajtrk nekaj lahkega, ali ne? Sladico. Sladico. Ok, sladica. Samo ne pomfrija, prosim. Ne pomfrija, ok, velja. Kot otroci smo vedno hoteli za zajtrk jesti kakšen sladoled. Samo res. Pa načeloma nikoli nismo, kaj dodamo, čokoladni šejk ali vaniljev šejk? Vaniljev. Vaniljev šejk. In potem je to vse skupaj nekje, se števa, 790 kalorij. To je še daleč od 2000. Ampak smo vseeno že bližje. Naredili smo približno en obrok, katerega bomo sedaj imeli, dosegli smo točno 2000 kalorij, v glavnem vaniljev šejk, karamelni macchiato, dali smo sicer pomfri noter. Oprosti, Nataša, Egg McMuffin in torej... Še Chicken McNuggets, ja, to ni zajtrk. Ja, moramo priti na 2000 kalorij in v glavnem 10 kosov bo tega. Ne bo tako enostavno. 10.000 midva skupaj ali vsak posebej? Vsak posebej. O ne! Nimajo več zajtrkov v McDonald'su. Prišla sva tja 10 pa 14 minut, pa je rekla, da imajo zajtrke samo do 10. Sedaj je ura 10.25, naročila sva 10 minut. Potem so si pač druge stvari naročila. So pa bila razočarana, ker še nobeno taj ni jedo zajtrka v McDonald'su. Nikoli, napišite spodaj, če ste vi kdaj jedli zajtrk in če je bil dober v McDonald'su. Nazaj z McDonald'sov v vrečko. Fulno je zmedlo, ker sva prišla tja, pa sva rekla, rada bi zajtrk in sva rekli, nimamo ga. In potem niti nisva vedela, kaj naročit. In pa sva naročila to, kaj bi običajno naročila v McDonald'su. Ampak še malce več, zaradi tega, da prideva na točnost kalorij. Ok, torej, to je Natašino. Torej, jaz sem si naročil za sladico shake. Nataša pa si je naročila 2 sladici, muffin z nutelo ter borovničev... Cheesecake z borovnico. Zdaj, preden bova to začela jesti, bi rada samo upozorila, da naj to nihče ne dela doma, da naj se prej posvetuje z zdravnikom glede takšnih challenge-ov. In s čem bova začela, kar lahko začneva z Big Mac-i. In... Dobar tek. Dobar tek. Ej, Dylan, kako se počutiš? Ej, Nataša, sploh ne sprašuj, samo po zajtrku. Sem že tako sit, da sploh ne vem, če bom lahko še zdržal naslednje 4 obroke. Zdaj ravno seštevam kalorije, da potem vem v bistvu, koliko še morava v naslednjih obrokih pojesti. Lep zvezek. Je lep zvezek? Ful. Ja, v glavnem Fortnite. Sicer, Nataša, to je bilo tvoje darilo. Če pa se že pogovarjamo o zvezku pa o Fortniteu, moram povedati, da sva z Natašo naredila še en channel, ki se reče Tilen Gra Gaming. In sva ravno včeraj postnila prvi video. In link bo spodaj, si ga lahko greš pogledat. Čas je za naslednji obrok. In sedaj imava z Natašo eno dilemo.
Nataša bi rada šla na pico, jaz bi rad čel Burger King in se ne morva in ne morva zmeniti, kam bova šla in zato sva rekla, da bova metala kovanec. Če pade cifra, greva v Burger King, če pade obratno, pa greva na pico. Zakaj bi rad šel v Burger King? Ej, ker ne vem, želel bi si iti v Burger King. Če sva že jedla hamburger. Pa, McDonald's v Burger King, to sta dve različne zadeve, Nataša, no, saj veš. Čajno, Nataša, če jaz si izgubim, je počasi sedaj Valentinovo in mi lahko ti podariš za Valentinovo to zmago. Ne. Zakaj ne? Za Valentinovo mora biti nekaj romantičnega. Nataša, saj moje darilo bo romantično, ampak bom jaz poskrbel za romantično darilo, ti pa samo poskrbe. Da greš ti v Burger King. Ja, zmislila. Čakaj, nisem rekla, kjer ga. Je cifra, je moja zmaga. Ker sama pa se. 3, 4, zdaj. Ne, okej, ne vidi se, ampak Nataša zmaga. Dajva iti raja v Burger King. Dajva iti raja v Burger King, daj no. Okej. To, okej. No, da zaključimo tisto, kaj sta se prej pogovarjala za Valentinovo akcijo, ne? Da se pogovarjala, ali bi dala kakšen popust, kakšen dodaten znesek, saj Valentinovo je dan ljubezni, dal obdarovan. In je dala Nataša zelo dober predlog in sicer, kdorkoli bo kupil dva izdelka, katerakoli dva izdelka, bo dobil brezplačno to kapo, ki jo sedaj nosim. Katerikoli izdelek, katerakoli dva izdelka kupiš, dobiš to kapo brezplačno na tilengraf.com/shop ali pa link do spodaj. Upam, da je dovolj dobra akcija. Mislim, da je. No, pripravimo se zdaj za nov obrok. Imava vse kupljeno. Sedaj pa mislim, da bova že na 4000 kalorij. Počasi greva. Okej, prišla sva domov, vrečka tukaj je. Jaz menim edino, da sva se malce narobe lotila tega izziva. Zakaj to misliš? Ej, saj veš, Mido sva šla takoj na hamburgerje. In hamburger ti vzame ogromno prostora v želodcu. Imaš kakšne takšne obroke, kot so recimo milkshake, ki imajo tudi po 500 kalorij, pa so samo v tekoči obliki. To je res, ampak bova lahko še za večerjo to jedla. Bova lahko, ampak ne pozabi, to je ko me drugi obrok, rabiva še najmanj 3 obroke po 2000 kalorij. No, naj vam pokažem, kaj sva si naročila. Ja, o tem ravno pravim, te sladkarije imajo približno toliko kalorij, ena sladkarija ima približno toliko kalorij kot sam Big Mac ali pa Whopper v Burger Kingu in na takšen način bi se mogoče lahko lotila. Se veseliš? Ej, po eni strani se veselim teh challenge-ov, ker lahko jem nezdravo, ja. Takšno hrano, ki ni naj... To bova za challenge. Ja. Kaj pa novega, pa bomo povedali takoj čez par sekund, ko bova mi dva to pojedla. Da zdaj malce razjasnimo situacijo. Ura je 16:04. In do zdaj sva imela dva obroka. Mi dva sva, vsaj zame lahko rečem, da sem sit. Da več nimam prostora za dodatno hrano, da ker sva jedla cel dan hitro hrano in nisva navajena, sva otrujena, zaspana. Tečna. Ne, ti nisi nikoli tečna. In jaz sem prej gledal te challenge, ki drugi delajo na YouTube in ko sem jih gledal, se mi je zdelo zelo enostavno. Zdaj se mi pa zdi skoraj nemogoče, da bi lahko pojedal teh vseh... Še 3 take obroke. Še 3 take, ne, ni šans. Še kakšno uro počaka, da se nama zadeva poleže. Aha, prej sem rekel, kaj je novega. Nataša ima novo majico na sebi in to je TN. Prejšnje majice so nekateri modeli že razprodani. Zato sva naredila novo majičko TN z zvezdico. Valentinova akcija še vedno je, tako da tilengraf.com/shop ali pa link v spodaj lahko dobiš tudi to majčko. Okej, s Tajem sva šla malce na sprehod.
Evo ga. Ful ga sprašujete, kje je na vlogih. Evo, tukaj je, sicer je malce nezadovoljen, ker noče po dežju hoditi, ga morava nositi cel čas. Ja, ta je hollywoodski pes. V bistvu slabo sva se počutila zaradi tega, ker je cel dan dež in se nisva niti nekaj gibala. Samo v bistvu pač sedela sva noter in jedla hitro hrano. Jep. Zdaj sva šla se malce razgibati, kar tudi na počutju bo boljše. Jep, in hodba stajam po dežu, nama je cool, taju ni cool. Sedaj smo dali taja malce dol, da bo se malce razgibal. Malce se tudi more. Ja, ok. Si pripravljena še na tretjega? Ne. Nisi, ne? E, jaz tudi ne, težko bo. Evo, taj sedaj hodi, gremo počasi domov. Evo, in smo že tretjič v samem McDonald'su, smo se odločili, da za tretji obrok pride McDonald's, prav? In ful velika gužva je, za čakati vse do drive-ina. Hvala. Imava torej tretji obrok tukaj, ura je 19.00, torej točno 7. To pomeni, da bova imela mogoče peti obrok nekje ob 11. polnoči. Vam moram povedati eno žalostno novico. In ta žalostna novica je to, da je Nataša odstopila od ziva. Meni je to pozitivna novica. Ne gre. Ok, gremo pogledati, kaj dejansko se skriva noter v tem obroku. Pomfri, ki sva ga pojedla med tem, ko sva se vozila domov. To me je sicer Nataša pomagala pojesti, itak ni cool, da pomfri ješ mrzel. Potem dvojni cheeseburger, perotničke. Želel sem si tiste velike perotničke naročiti, pa so me dali male. Ja, tako da... Zdaj ne vem, koliko kalorij bo v bistvu, ne, v teh malih perotničkah. Milkshake in Fanta. Ok. Nataša, moraš navijati zame. Sej navija, ti bo uspelo. Mi bo? Ti bo. No, v glavnem sedaj si bova en majhen filmček naredila in se javiva, ko pojeva. Pojedel sem tretji obrok in moram enostavno po... Si ok? Sem. Ej, dejansko mi je ful pasal. Resno? Ja, dan in noč, glede počutja od prvega do tretjega obroka. Ej, kaj misliš, je cool, da vse to slikam, kaj sva pojedla in dam na Instagram? Nope. Zakaj pa ne? Ker bi rada čim prej pozabila na to. Ok, vsaj ni problema, itak sem na zadnje postil eno sliko, ki je ful lepa, lahko si jo greš pogledat na... Tilen črtica Grah. Ali pa moč lahko greš tudi na Natašen profil, na Natasa črtica Horvat. Pejte si pogledat. Dobro jutro iz naslednjega dneva, včeraj je bila ura že 9:10 zvečer in takrat, ko je bil čas za četrti obrok, sva se morala vprašati, ali bova nadaljevala. In ponavadi, v normalnih dnevih, najin dan se ponavadi zaključi ob 8, 9, nehava jest, nehava biti na računalnikih in se pripravila na drug dan. In je bilo vprašanje, ali bova riskirala najino zdravje, najino počutje, najin bioritem, da pač dokončava ta challenge. In sva se odločila, da ne, ni bil. In sva rekla, da bova ta challenge zaključila pri 5-6 tisoč kalorijah. Odrasla moška oseba na dan potrebuje nekje 2800 kalorij. Tista oseba, ki se giba. Midva pa sva imela 6000, torej midva sva že prekoračila že skoraj pri prvem obroku. Zdaj sva oba dva v teh novih majčkah, ki se lahko dobijo na tilengrah.com/shop ali pa link v spodaj. Ne pozabi, Valentinova akcija, ob nakupu katerikoli dveh izdelkov dobiš kapo. To kapo brezplačno zraven. Se vidimo naslednjič. Čau! Mua.